Ja, lepo pozdravljeni. V naših časih nismo bili sicer tako zagreti, da bi v soboto zvečer bili še na kakšnih predavanjih, ampak to je samo pohvalno. No, tako da. Kolegi so naredili en dober uvod, tako da mi ne bo potrebno ponavljati, kakšne vse prednosti ima specializacija iz psihiatrije. Vse tisto, kar ste slišali, plus še nekaj dodatno. No, tako da. Psihiatrija namreč obravnava psihične motnje. Ne. Psihične motnje, kot veste, so zelo različne. Prvi sklop so organske psihične motnje, se pravi, katerokoli bolezen, ki ste jo danes slišali, lahko povzroča tudi psihične težave. Če pa jih ne povzroča, je pa lahko zraven še psihična težava, ker je nekdo recimo žalosten ali pa depresiven, zato ker ima tisto prvo psihično motnjo ali pa telesno bolezen. Se pravi, cel kup različnih težav, ki jih lahko obravnavate tudi v sklopu psihiatrije. Je zelo razvejana, tudi potem, ko boste zaključili specializacijo, za katero upam, da se ste odločili, lahko potem si izberete področje, ki vas najbolj veseli. Do tega, da dobite licenco iz psihiatrije, je potrebno opraviti nekaj manjših zaprek. Eno, to je pa specializacija, tule gor imate napisano, kakšen je program specializacije. Lahko si s svojim glavnim mentorjem tudi pol izberete, kje boste to opravljali, skupno deblo, ki je nekako namenjeno spoznavanju tistih bolj osnov v psihiatriji, potem pa nekoliko bolj usmerjeno izpopolnjevanje v tistih začetnih treh letih, potem še dve leti dodatno. Zelo podpiramo to, če se kdo odloči, da kakšen del specializacije odpravi v tujini. Tudi samo sekcija specializantov iz psihiatrije omogoča tudi izmenjavo, tudi določena finančna sredstva, da lahko greste kakšen del odkrožiti v tujino. Tako kot vidite, se gre od urgentnih stanj in intenzivna psihiatrija, prolongirana psihiatrija in rehabilitacija, potem področje geriatrične psihiatrije, gerontopsihiatrija, kot veste, število demenc, oseb z demenco v Sloveniji eksponentno narašča, tako da prihodnost prihaja tudi na to področje. Zdaj jih je nekje okrog 30 tisoč ljudi z demenco, je pa pričakovati bistven porast v prihodnjih letih. Zdravljenje odvisnosti od prepovedanih drog do alkohola, tako zelo zanimivo področje. Potem krizne intervence, bolj psihoterapevtska obravnava, recimo enot za krizne intervence. Potem ambulantno psihiatrično zdravljenje, ki je lahko od tega, da poteka v bolnišnicah, kamor prihajajo osebe po zaključku bolnišničnega zdravljenja, pa lahko v skupnosti, lahko ste tudi privatni koncesionarji, kar pač si nekako izberete in želite in kakšne so seveda tudi možnosti. Potem so pa druga področja, kot je recimo forenzična psihiatrija, ki se ukvarja tako zdravljenjem oseb, ki so že v tem forenzičnem postopku, recimo so storili kakšno kaznivo dejanje, bližje potem tudi pravo. Ne. Razvojna psihiatrija, ki se delno prekriva s pedopsihiatrijo oziroma področjem, ki obravnava otroke in mladostnike na področju psihiatrije, ki je zelo ločena specializacija. Potem psihoterapija, različne oblike psihoterapije, različne modalitete od individualnih do skupinskih, tudi šole različne, odvisno od tega, kaj komu leži in kje se tudi najde. Potem pa so še dve področji, ki jih je potrebno še dodatno odkrožiti, to je področje nevrologije, tega, ker se določene psihične motnje prekrivajo tudi z nevrološkimi boleznimi in pa urgentna interna medicina. In potem imamo še program po izbiri, kjer nekdo že, ko že se že vidi nekje, kje bo začel delati, potem še ta mesec odkroži in potem po zaključku z izpitom nadaljuje delo na tej enoti. Različni izvajalci, ki ponujajo tovrstne možnosti kroženja na različnih lokacijah, tudi tako, da
kjer si pač nekdo želi večino odkrožiti, potem tudi z glavnim mentorjem se dogovori, da bo tam opravil večino specializacije. Kar je določena prednost, ker pri nekaterih specializacijah je to nekoliko težje izvedljivo, so pa seveda določena področja, recimo kot je forenzična psihiatrija, kjer je en mesec mogoče odkrožiti samo v Mariboru, ker je tam pač oddelek za forenzično psihiatrijo. Tako potem, da vam je lažje med samim študijem in specializacijo, obstaja sekcija specializantov psihiatrije in pa pedopsihiatrije, ki organizira različne strokovne ekskurzije, srečanja, tako da poleg tistega napornega študija med specializacijo se morate še kakšnih takih le srečanj udeleževati, no, kjer še izpopolnjujete svoje znanje. In potem, ko zaključite to obdobje specializacije, vas čaka že nova sekcija oziroma združenje psihiatrov, ki pa organizira še več srečanj, tako da, kot vidite, tule recimo za letošnje leto, dan sem namreč ravno iz Ptuja, ker smo imeli dvodnevno srečanje o zdravljenju shizofrenije. Pred tem smo imeli prav v teh prostorih posvet o nacionalnem programu o duševnem zdravju. Čez 14 dni bo že naslednje srečanje dvodnevno v aprilu v Portorožu. Potem maja smo v Strunjanu, tako da juni pa september se pa še dogovarjamo za lokacijo. Tako da, tudi potem, ko smo že enkrat zaključili izobraževanje, se še vedno naprej izobražujemo, tako da področje je zanimivo. V Sloveniji je nekje okrog 200 psihiatrov, tako da se bolj ali manj, saj na videz, vsi poznamo. Na ta srečanja pa pride tam nekje okrog 60 do 100 psihiatrov, tako da vsak tretji oziroma vsak drugi. Ne. Vsake 4 leta imamo kongres, tam pride nekje okrog 250 udeležencev, seveda specializanti in psihiatri skupaj. Na prejšnjem kongresu, ki je bil pred 3 leti, smo imeli 200 aktivnih udeležb, tako da za 250 ljudi je to še kar dobro, ne, tako da. Izmenjava znanja poteka, da je to omogočeno, imamo še dodatno spletna izobraževanja, ki je možno tudi za tiste, ki se nekoliko rajš poslužujejo tega spletnega medija, lahko predavanja vidijo tam, tudi povezave na članke in pa potem na koncu tudi kratko preverjanje znanja, zaradi tega, da dobite potem točke za podaljšanje licence. Imamo tudi spletno stran, na kateri imate arhiv srečanj, kjer si lahko pogledate posamezna srečanja in pa program. Psihiatri imamo tudi svojo revijo, Vice Versa, je tudi na spletni strani objavljena, tako da si lahko že med samim potekom specializacije pogledate različne teme, ki so zanimive, ki so morda vplivajo tudi potem na to, kako obravnavamo posameznega pacijenta. Kot vidite, so različne objava, to je zdaj pač ene številke, ne, ker imate tako precej pester nabor člankov, tako da vidite, da je tudi psihiatrija precej razgibana. In pa objavljene so tudi smernice, ki jih pripravljamo, recimo v lanskem letu osnove deeskalacijskih tehnik. To tudi, če ne boste psihiatri, vam pride prav, da je tole malo preobratne, kako pacijenta, ki je včasih nekoliko bolj živahen, bi rekli, no, poskušate umiriti, da ta živahnost ne preide v kaj drugega. Ne. Od takih čist praktičnih zadev, kako stati in kako, kakšne kretne uporabljati oziroma jih ne uporabljati, do tega, da pač zmanjšamo neko tveganje. Tako, glede na to, da je pozna ura, bi jaz s tem bolj ali manj zaključil. Nedvomno najbolj zanimiva specializacija, kateri organ je najbolj kompleksen v človeškem telesu, možgani, jasno. Bo rekli nevrologi, mi se tudi s tem ukvarjamo, ampak to je bolj hardware, ne. Software je tisto, kar je zanimivo, ne. Pri računalniku tam, ali pa neke osnovne, ne vem, nek DOS gledati ali pa kaj podobnega, to bi še mogoče šlo pod nevrologijo, pol naprej je pa že psihiatrija. In zdaj,
potrebno je v bistvu resen razmislek v primeru, da bi se porajale kakšne drugačne ideje o izbiri specializacije, razen o psihiatriji. Tako da, hvala vam za vašo pozornost. Tako da, pa sem, bi bil zelo vesel kakšnih vprašanj, če so še kakšne dileme. Kaj je že eno vprašanje gore? Mene pa zanima, kako vi psihijatri doživljate to, ta razcep med neko paradigmo, to moderno, o neki celostni in dolgotrajni obravnavi psihičnih motenj, na drugi strani pa vedno večjo obremenitev in neke vrste psihijatrijo po tekočem traku, če se lahko tako izrazim. Ja, seveda, mislim, se danes ste slišali verjetno že pogosto, ne, da je celostna obravnava in tako naprej. Ne. Zdaj, celostna obravnava brez psihičnih motenj, težko rečemo, da je celostna obravnava. Ne. Tako da v psihiatriji je to zelo poudarjeno, ta biopsihosocialni model, kot ga dostkrat slište, ne, kjer poskušamo dejansko iz vseh teh zornih kotov obravnavati osebe in obravnavati toliko časa, kolikor je potrebno in nič več. Ne. Tako da žal so nekatere psihične motne take, da imajo dolgotrajen potek, ne, in je potrebno včasih večja ali manjša pomoč skozi daljše obdobje, če ste to mislili. Mislite samo izpostavitev stresorjem in... Ja, ampak po drugi strani pa so obremenitve vedno večje, mentalne bolezni so v naraščanju in je vedno manj časa za posameznega pacijenta, to sem mislil. To je resen problem, na kar opozarjamo, na kar smo, prav zaradi tega smo tudi sprejeli nekaj 5 let smo okrog tega se debatirali, dogovarjali z zavarovalnico, da se v bistvu nam omogoči zadosten čas, ne, ker čas je v psihiatriji zelo pomemben. Sprejeli smo standarde in normative na tem področju, ki so strokovno utemeljeni in tudi zahtevali določen čas, ker v psihiatriji ne moramo neki skrajševati časa v nedogled, ker se moramo pač s pacientom pogovoriti. Glede na sedanji sistem, kakšen je zelena knjiga, ima zavarovalnica tako to narejeno, da vsako leto nam skrajšajo čas. Če naredimo nekaj pacientov več, nam dvignejo normo. Ne, tako. In potem je vedno manj časa. In ta odklon od zelene knjige je zdaj že izrazit. Da bi to odpravili, smo pač sprejeli standarde in normative, poslali smo jih na zdravstveni svet. Zdravstveni svet je si vzel kakšno leto pa polno, da okrog tega razpravlja, se oziroma spoh ni se stajal nekaj časa. Tako da prejšnji teden se je sestal, no, ba je, da želijo zdaj še, da dopolnimo to, kakšno metodologijo smo uporabili za to, da smo zračunali tiste časovne normative, kot jih potrebujemo za pregled enega pacienta. No, ampak dobro, to bomo tudi razložili, da recimo vzamemo tiste, ki so na Švedskem, pa jih delimo s 3, pa bomo dobili časovni normativ v Sloveniji, ne, tako da to ne bo prav težka matematika. No, tako da. Še eno vprašanje samo. Koliko imajo dejansko specialisti in specializanti problemov z pacijenti v svojem osebnem življenju? V smislu nekega nadlegovanja? Aha, ja, to mislite nek tak strah, da bi nekdo vas nadlegoval doma pa prihajal na dom. Zdaj, če ste odprli doma ordinacijo, je lahko, ja, pa ste imeli pač vse tam okrog, pa še pol vaših sorodnikov tam. Ampak osnovni princip, ne, pri zdravljenju je to, da ljudi, ki so pač naši sorodniki oziroma ljudi, ki bi bili kakorkoli drugače povezani z nami, ne, jih ne obravnavamo. Ne. Tako da to je eno pravilo, ki se ga skušamo držati in te stvari nekako funkcionirajo. Tako da teh, osebno jaz teh nadlegovanj nisem imel. No. Dobil sem lansko leto, mislim, da 2 SMS-a, to je bilo pa tudi v moji karieri vse, no. Ampak še to nista bila vezana na moje delo, ampak ker delam tudi kot sodni izvedenec, tam se pa skor vedno, saj eden ne bo strinjal s tem mnenjem, ampak to ni obvezen del dela psihiatra, no. Tako da tisti, ki se za to odločijo, se pač v to tudi spustijo in tam je seveda tveganje nekoliko večje, ne, ker tam je nekako pričakovati, da se kakšen tudi ne bo strinjal s tem. No, tako da. Medtem, ko pri samem delu je pa tega relativno malo, zdaj pa seveda tudi odvisno od tega, katero področje, ne, boste delali. Recimo, če se boste ukvarjali s kakšno populacijo, kjer je recimo tako impulzivno vedenje nekoliko bolj
prisotno recimo na področju drog ali pa kaj podobnega, ne, tam je pričakovati, da bojo kakšne bolj burne reakcije, ker je tudi bolj populacija mlajša, se bo to lahko pojavilo. Recimo, če ste pa delali na gerontopsihiatričnem oddelku, tam pa ni pričakovati, da bo kakšen vam prav zelo zamiril, tudi če bo, bo bolj ali manj pozabil. No, tako da, tako da ta del ni tako zelo obremenjujoč. Ne. Dostkrat je ta strah večji, ne, da bo, ne vem, da so pacijenti z neko psihozo ali pa tako agresivni, ne, do drugih. Ne, ta, ampak to je v bistvu bolj posledica poročanja medijev kot pa dejanskega stanja. Kak, imamo seveda v tistih mestih, kjer bi lahko prihajali do nekih agresivnih prebojev, imamo pač dodatno varovanje, ne, osebne javljalce, recimo alarme in podobno, ne, recimo na sprejemnih, v sprejemnih enotah ali pa kaj podobnega. Ne. Drugod pa nekega prav hujšega nasilja, tako kot sem par tednov nazaj bil na eni konferenci, kjer se je prav obravnavalo nasilje tudi nad zdravniki. Ko sem poslušal druge kolege, sem videl, da smo v psihiatriji še kar varni. No, tako. Jaz imam še eno vprašanje. Mene pa zanima, no, dve vprašanji. Kakšne bi bile zelo pomembne karakterne poteze, ki je dobro, da jih imajo psihiatri, in pa če med vašimi mladimi kolegi, oziroma nasplošno, če prihaja več kot nekih duševnih, mislim, duševnih naporov, no, je to naporno delo kot tako? Fizično ne, ne, bi rekli. psihično je lahko naporno, ne. Odvisno seveda od tega, koliko bo nekdo sposoben sicer ohranjati empatijo, ne, ne pa tega imati osebno. Ne. Zdaj, to je prvič med samim študijem, posvečamo temu pozornost, omogočamo to, da so prisotni tako neposredni mentori kot glavni mentor, ki poskuša določene stiske, ki bi se pojavljale, reševati. Medtem, ko pa če gremo bolj v ta osebno odnos, recimo psihoterapevtski, ne, tam je pa potreben potem še supervizor. Ne. To pomeni še nekdo, ki, kateremu lahko povemo tudi te težave, ki se pojavljajo pri sami obravnavi. Ne. Zdaj, pre, recimo, če greste, to je odvisno seveda, kater del psihiatrije vas potem zanima. Ne. Zdaj, recimo, če ste šli nekje bolj biološko usmerjeno, predpisovanje zdravila ali kaj podobnega, tam bo morda tega nekoliko manj, ne, teh stisk, medtem, ko če ste šli pa bolj v neko psihoterapevtsko, tam je obravnavo pacientov, tam bo pa verjetno smiselno imeti še nekoga, ki vam bo lahko pri tem pomagal. Zdaj, kot ste videli, imamo precej srečanj, ne, kjer se dobimo skupaj. Ta srečanja niso namenjena samo nekim predavanjem, ne, ampak so namenjena tudi temu, da se pač družimo, da si izmenjamo podatke in da si tudi kakšne težave ob tem, če se pojavijo, delimo z drugim in tudi dobimo lahko kakšen nasvet kolega. Tako da ta povezanost je v bistvu na področju psihiatrije relativno velika. No, tako da, če ne drugega, lahko pokličemo pač kolega, ki dela podobno, pa nas zanima in tukaj kakšnih težav v komunikaciji ni. No, tako da, jasno, kdaj pridejo kakšne osebne zamire kolegi, ampak načeloma je povezanost dobra, no, in komunikacija teče. No, tako da ni kakšnih takih, le, če ste malo spremljali kakšnih afer, tako kot na kakšnih drugih področjih, ne, psihiatri sicer lahko imamo različna mnenja, ne, lahko tudi zelo različna mnenja, če imate, ne vem, pet psihiatrov skupaj, lahko dobite pet različnih mnenj, ne, ampak še vedno bojo pa med sabo komunicirali. No, tako da to nekako ohranjamo, to včasih bolj na akademski ravni, nekakšne tele zelo osebne stvari pa redko razjezite kakšnega psihiatra, da bo začel vas, ne vem, zmirjati ali kaj podobnega. No, tako da. Sem vprašal bi še, kako je s to supervizijo, ko ste omenili, a je obvezna, a je opcionalna, kako je s tem? Zdaj sama specializacija je v tem delu, kjer se gre za psihoterapijo, je smiselna. Drugač te supervizije ni. Ne. Zdaj, v sami specializaciji dobite določena psihoterapevtska znanja. V prihodnje, ko bo, še nekoliko bomo reformirali samo specializacijo, bo teh psihoterapevtskih znanj še več.
predvidevamo to, da bomo imeli v zadnjem letu, da bo celotno leto izbirno. Ne? In tisti, ki se bojo usmerili bolj v psihoterapijo, bojo v tistem zadnjem letu krožili na, bolj na psihoterapevskih oddelkih, kjer se prvenstveno dela preko psihoterapije. Tam je zaželeno, da imajo potem tudi supervizijo, ne? Okoliko pa se bo nekdo odločil, ne vem, za kakšno drugo področje, recimo gerontopsihiatrijo, tam bo pa, je pa ta potreba po superviziji manjša in je tudi običajno nimajo, ne, supervizije. Tako da supervizija v psihoterapevtski obravnavi, ja, medtem ko drugo pa že pokriva med samo specializacijo glavni mentor to vlogo, da se lahko nekdo, če se pojave neke stiske, dileme, pač obrne na glavnega mentorja, tako da, kjer so tudi zaželeni pa čim bolj redni pogovori z njim. No. Jaz bi se pa navezal na predprejšnje vprašanje, a ne, o psihičnem naporu, pa potem me zanima, ker je psihiatrija v bistvu naseljuje en popolnoma drug milje, kakor druge specializacije, glede vpliva na kakovost življenja samega psihiatra in bližnje okolice, kako vpliva v bistvu sama specializacija na to. Zdaj, če mislite glede tega, koliko je sama specializacija naporna, ne? Ali mislite potem že, ko je... Bolj sem mislil, mislim, specializacija kot celoten poklic. No. A ja, kot celoten poklic, no, mislim, zdaj, to bi vsega psihiatra spet lahko vprašali, bi drugače dojemal to, ne. Zdaj, poklic kot tak, da bi prinašal neke hude strese, ne, da bi zaradi tega, ne vem, trpelo pri vas življenje ali kaj podobnega, to je malo verjetno. Ne? Ker ob tem, ko opravljamo svoj poklic, seveda ob tem, da ga znamo opravljati na tak način, da nas ne obremenjuje, nas v bistvu bogati. Ne? Vi lahko vsak dan zveste veliko novih življenjskih zgodb, veliko novih stvari, tudi določene tehnike, ne, vam pomagajo tudi vam samim. Ne? Če znate recimo nekomu drugemu pomagati, kako, ne, če se učite recimo povedensko-kognitivni teoriji, strategijo reševanja problemov, to je tehnika, ki jo enkrat naučite, učite svoje pacijente to in jo seveda tudi vi sami uporabljate v vsakodnevnem življenju. Tako da te stvari v bistvu pomagajo. To je tako, kot, ne vem, če ste prej slišali antibiotik, ne, pa ga znate predpisati, ne, ampak antibiotik, dober, to vam bo lahko tudi splošen zdravnik naredil. Ne. Medtem ko to, kako rešiti nek konflikt, kako se recimo sporazumevati v konfliktnih situacijah, kako rešiti nek problem na delovnem mestu, doma, kako v bistvu vstopati v odnose z otroci in podobno. Ne. To pa so stvari, ki se pa tiče bolj psihiatrije, ne, in pomagajo pri tem. No. Tako da, sicer imate tveganje, da tudi vaš otrok ratal psihiater, ne. Da, vsaj enih 10 primerov takih poznam zdaj, no, tako da od 200 je to veliko, no, tako da očitno en gen za psihiatrijo obstaja, no, tako da. Ali pa tako dober poklic, da tudi to si želimo, da pol naši otroci to postanejo, no, tako da. Tudi jaz sem genetsko obremenjen s tem, tako da težko zdaj objektivno govorim, no. Hvala. Mene zanima, v katerih krajih so večje potrebe v psihiatrih pri nas? Potrebe, tako, zdaj, če bi gledali mrežo, da bi jo naredili, bi bila enakomirna zastopanost psihiatrov, ne, to je ena kolegica delala doktorat iz tega, smo pogledali, koliko je psihiatrov v posameznih statističnih regijah, se izkazuje, da jih je najmanj psihiatrov Prekmurje, Koroška, kjer so tudi največje potrebe, tam so koeficienti samomora najvišji, bi pričakovali, da pač država tja poslala več psihiatrov. Ampak te mreže že dolgo ni, ne, in tudi ni pričakovati, da se bo kaj dosti spremenilo, ne, ker problem je v tem, da mora biti neko mesto tam, kjer bo nekdo lahko opravljal psihiatrijo. Zdaj, trenutno se je sprejet nacionalni program o duševnem zdravju, kjer bo odpiral še dodatna mesta za psihiatre na primarnem nivoju, v centrih za krepitev zdravja odraslih, tako da bo potrebe praktično po celi Sloveniji. Ne. Tudi sicer je, če gledamo povprečje psihiatrov glede na število prebivalcev v EU,
biti tam nekje, da bi dosegli povprečje, bi potrebovali še nekje okrog 100 psihiatrov. Če ne upoštevamo to, da bi še kvaliteto izboljšali še s temi novimi centri, kjer bi bilo nekje potrebno potem za to skupnostno obravnavo še njih 48 psihiatrov. Ne. Tako da to bo meni skoraj podvojitev trenutnega števila psihiatrov. Tako da potrebe bodo ne, tudi v prihodnje. Ne. Glede na to, da se pa populacija stara ne, in se bojo določene psihične motne, predvsem depresija v starosti pa demenca, bojo že samih demografskih podatkov narastli, bojo na tem področju potrebe večje. Tudi recimo, če ste poslušali, kaj, tele, zdajle, kaj so poklici prihodnosti, sem 14 dni nazaj slišal na radio, da edino iz področja pač medicine so izpostavili edino poklic psihiatra kot poklic prihodnosti, tako da ne vem, kaj bojo drugi delali, ampak kaj bo roboti zamenjali, kaj, ampak dobro, psihiatra verjetno še čas ne bojo. Tako da. Še kakšno vprašanje? Nobenega ne zanima število kolokvijev, ne? Število kolokvijev, lahko povem, da so kolokviji bolj vezani na mesto kroženja, zaenkrat obveznih kolokvijev nimamo, ne? Tako da je, so pa seveda priporočljivi, prej kot greste dežurati, je dobro, da opravite kolokvij iz urgentne psihiatrije, to je zaradi vas dobro, no? Tako da tudi poskušamo tako, no, da se v toku specializacije ob mentorjih naučite čim več, no? Tako da izpiti potem niso tisti, ki bi delali neko selekcijo. No. Prej, kot sem jaz zaključil specializacijo, se je govoril, da je en padel, no, na izpitu, tako da. Zdaj pa se ne spomnim, da bi jih kdo v zadnjih 15 letih. Tako da. Dobre. Poskušamo prej naučiti toliko, da ni potrebno potem tam kakšnih zadreg delati na komisiji in specializantu samemu. No, tako da. Če ni dodatnih vprašanj, bomo kar zaključili, tako da jaz vam zahvaljujem, da ste danes prišli. Hvala vam.